Ljubiteljice in ljubitelji kasaškega športa, cenjene gledalke in gledalci. Druga skupina kvalifikacij za slovenski kasaški derbi, 25. ki bo prvo nedeljo v septembru na hipodromu v Stožica. Druga skupina pod pokroviteljstvom Farmteha. Dolžina steze derbi, 2600 metrov, ekstremno dolga razdalja. In od sedmi nastopajoči v tele dirki, prvi štirje neposredni vstop in viza za 25. slovenski kasaški derbi. Kako so konji razvrščeni te druge kvalifikacijske skupine za štartnim avtomobilom oziroma štartne pozicije? Od znotraj na zven, ena Lote, dve Narcis Peški, tri Luksus, štiri Dekca, pet Jena, šest Nerum Vita in osem Il Barto. Vsi štartajo iz ene vrste. Odsotnost Fine Girl pod štartno številko 7, 2600 metrov, to, kar jih bo čakalo. Pa Lote štarta najhitreje, odlično tudi Jena, Zdario Dolinšek Trontelj, Lote navajati jih Milana Žana iz Leva Žnidaričevih na pripravah pri Milanu Žanu. Jena zgublja drugo pozicijo, kajti Nerum Vita je pritisnil, se kaže, da tako in prehaja celo vodstvo izpred Lote. Seveda 2600 metrov treba je razporediti moči, peljati konja tako, da bo zmogel še finiš in tukaj je sedaj zaključek prvega od treh krogov, še dolgih 2000 metrov za vodečega Nerum Vita, Lote in Jena v drugem paru, potem pa Narcis Peški v ozadju Luksus, Dekca in ob koncu še Il Barto. Še enkrat ponavljam, prva četverica te kvalifikacijske skupine, neposreden vstop na 25. slovenski kasaški derbi. Derbi pa, dame in gospodje, se veste, največja dirka karijere, katerega konj teče samo enkrat v svoji karijeri, ko je star 4 leta. In zaenkrat v vodstvu še zmeraj Nerum Vita z Boštjanom Plečkom v sulkiju. Poglejmo, kakšen bo prvi kilometer, predvsej bo verjetno uspavanke. 1.23.8, 1.23.8, prvi kilometer za Nerum Vito, torej bo drugi del dirke toliko hitrejši. Jena je sedaj na drugem mestu, tam z Dario Dolinšek Trontelj, Lote na tretji poziciji, na četrtem pa Narcis Peški. Lote in Narcis zagotovo favorita, Lote po vseh teh letih vedno izvrstna, Narcis pa v letošnji sezoni prikazuje fantastične rezultate, v ozadju kasajo Dekca, Luksus in Il Barto. Še vedno pa ni sprememb v vodstvu, kakšnih 100 metrov do ciljne črte in še pol kilometer Nerum Vita v vodstvu, Jena ob nekako boku, Lote v hrbet, Jeni v ozadju Narcis Peški, Il Barto prihaja po notranji strani v ozadju, sedaj Dekca prehiteva Luksusa, ki je zadnji, trenutno iz zavoja, morda ne bo zadnji, kdaj se bo začel finiš ali bo tako imenovani podaljšani finiš, že tam nekje 600 metrov do cilja ali pa že prej Nerum Vita, še zmero v vodstvu, še zmero polne vajati Boštjana Plečka, Jena je sedaj napadla, Lote je napadla in iz ozadja tudi Narcis Peški. Tudi Luksus pripravlja napad, Jena izgublja prvo pozicijo, Lote je v vodstvu. Lote z Milanom Žanom, Jena še zmeraj drži drugo pozicijo, hudobo za prva štiri mesta, Luksus je napadel Narcis Peški. Četverica, ki se odvojila, nekako tisti štirje, za katere so strokovnjaki napovedovali, da bodo v plasmanu za slovenski kasaški derbi med prvimi štirimi. Lote je dobil spremstvo v Narcisu Peški, naslednji par Jena in Luksus, vendar tudi Il Barto pripravlja napad iz ozadja. Kako bo Lote na notranji strani, Narcis Peški po zunanji strani, Lote kaže več moči v kvalifikacija druge skupine, vendar žrebec močnejši, Narcis Peški, Lote druga, Luksus tretji, Jena četrta, Il Barto peti, potem pa Nerum Vita in na koncu še Dekca.